Za prešerno razpoloženje polne dvorane kulturnega doma v Šmarjeti so vnovič že 7. leto zapored poskrbele ljudske pevke Šmarjetke, ki so v sodelovanju s tamkajšnjim društvom podeželskih žena pripravile tradicionalno prireditev z naslovom Zahvala jeseni. Vezna nit nocojšnje prireditve je bila tudi letos predvsem v predstavitvi in povezovanju nekaterih izvajalcev iz domače občine, kot so mešani pevski zbor Zbure, prostovoljnega gasilskega društva Zbure, koledniki iz Bele cerkve, ki so tudi prvič nastopili na odru in se odlično odrezali, mladinski pevski zbor osnovne šole Šmarjeta, s povabilom pa smo posegle tudi izven meja naše občine, to je kvartet Jarica iz občine Sevnica, Janez Pozdirec s pevci iz Podgorjanci iz Bele krajine in pa društvo in pa moški pevski zbor Rožmarin iz Mirne Peči. Skupina Šmarjetke sodi med najdejavnejše glasbene sestave v občini, saj so v minulih 8 letih kulturnega udejstvovanja prehodile pestro in s številnimi nastopi zaznamovano pot. Moram pa poudariti, da se redno udeležujemo območnih srečanj ljudskega petja in pa izobraževanj ljudskega petja, območna srečanja ljudskega petja in pa to poteka vse preko javnega sklada za kulturne dejavnosti na nivoju države. In letos smo se tudi udeležile območnega in bile izbrane na regijsko srečanje, ki je nedavno potekalo v Beli krajini. Delamo z isto vnemo naprej in zanosom, tako da predvsem pa si želim, da nas petje druži še v bodoče. Prav vsi nastopajoči so poskrbeli, da je bila Šmarjeta znova v znamenju pesmi, kot so jih prepevali nekoč ob raznovrstnih kmečkih opravilih ali ob topli krušni peči in bili zato iskreno nagrajeni z gromkim aplavzom. Tudi koledniki iz Bele cerkve, ki so na šmarješkem odru nastopili prvič. Mislim, da so občutki enkratni, bilo je krasno vzdušje, publika enkratna, vse bilo. Mi pred takim občinstvom še nismo nastopili, pa kljub temu nismo imeli nobene treme, šlo je fajn, dobro smo speljali, trudili smo naprej, hočemo še malo popraviti našo kvaliteto, naše petje, pa še kakšnega novega pevca dobiti, da bo še bolj zvenelo, da bo še bolj kvalitetno. Kaj ne rečem, vse enkratno, super je bilo. Veselje do prepevanja starih ljudskih pesmi kolednike iz Bele cerkve sicer druži že nekaj desetletij, tokrat pa so se občinstvu predstavili z nekaterimi hudomušnimi ljudskimi napevi. Mi pojemo te starinske ljudske pesmi, izredno take in te avstro-ogrske, ko so fanti hodili so tam, pa take žalostne, to mi pojemo in tega se hočemo tudi držati. Sam stare ljudske, te stare, ko so naši predniki peli, naši očetje, naši dedi, pradedi in to hočemo zbrskati ven tele pesmi in pa to probati oživeti in to pol tudi zapeti. Na prireditvi je med drugim nastopi tudi kvartet Jarica, ki si je ime nadel po eni prvih pomladnih rož, ki jo je v naravi moč najti le na Bohorju. Prihajamo iz Posavja, pojemo dobre 4 leta, predvsem pojemo ljudske pa dalmatinske pesmi. Zdaj v decembru bomo izdali prvo zgoščenko, pripravljamo prvi koncert. V bistvu začeli smo z Jurjevimi pesmi, dobili smo se pobi in smo začeli malo prepevati. Dobili smo Boštjana Pošeta, ki je bil danes z nami in smo se začeli malo resno ukvarjati s petjem in to, kar je bilo danes, je to zaenkrat. Ohranjanje bogate kulturne dediščine in prenašanje le-te na prihodnje rodove je pogosto eden osnovnih motivov delovanja številnih skupin ljudskih pevcev in godcev. Tudi pevcev iz Podgorjanc pod vodstvom Janeza Pozdirca, ki v okviru kulturnega društva Vezilo delujejo 3. leto, v tem času pa so izdali že 2 zgoščenki. Skupina deluje v svoji osnovni sestavi tako, kot so peli te pevci že nekdaj. Ker določeni pevci iz te skupine, oni že pojejo 50 pa tudi 60 let skupaj. To je predvsem zanimivo iz tega ljudskega stališča, kako se mora ljudska pesem prenašati naprej in kako se mora tudi predstavljati, ker pesem je najlepša, da zveni v originalu tako, kot se je pela včasih. Udeleženci tradicionalne prireditve Zahvala jeseni so hkrati z zanimanjem prisluhnili še igranju na kar 109 let staro, a še vedno dobro ohranjeno harmoniko.
Polna dvorana pa je hkrati zagotovilo, da se bo stare ljudske napeve v kulturnem domu v Šmarjeti prepevalo tudi ob letu Osorej.